ko sem jaz hodil v Celjsko gimnazijo, smo bili včasih vražički. Moja matura je bila zelo dramatična. Sem srečal še druge pomembne razne ljudi. Med njih štejem tudi Agato Kristi. Sem lahko, ko sem končal študij na igralski akademiji, šel v Triglav filmu, pač v dramaturški oddelek. Nemci so bolj možatega keksa naredili, nekako heroičnega. Jaz pa kot režiser sem ga naredil kot čustveno, mlado osebico. Sem čutil zavest, dolžnost, domovinsko dolžnost, da pomagam in da delam tudi fizično, ne samo umsko. In to sem storil, ne da bi me moral doprositi.